Društvo gluhih in naglušnih Posavja Krško je v sodelovanju z Zvezo društev gluhih in naglušnih Slovenije pripravilo novinarsko konferenco, na kateri so medije seznanili z delovanjem društva in s programom Mednarodnega dne gluhih. Hkrati so javnost opozorili na obstoječe težave oseb z okvaro sluha. Organizacija tako obsežnega projekta, kot je Mednarodni dan, na katerega pričakujemo, da se bodo udeležili naši gostje tako iz Slovenije kot tudi iz tujine, ki smo jih povabili. Pričakujemo nekje 700-800 udeležencev na tem dnevu. Seveda tak organizacija in izvedba takega projekta zahteva, bom rekla, kar dolgoročno načrtovanje. Pri nas v društvu smo z iskanjem idej in pa oblikovanjem Mednarodnega dne in pa tudi obeležitvi 50-letnice delovanja našega društva pričeli že kar v začetku letošnjega leta. Pripravljali smo pravzaprav vsebinski program, izbirali vsebine, ki jih želimo pripraviti v kulturnem delu tega dne, pripravljali zabavni program. No, vse zadnje, naši člani so bili zelo aktivni pri izdelavi drobnih pozornosti, ki jih bomo namenili obiskovalcem. Kot moto prireditev smo si izbrali geslo Dajem ti roko v pomoč. Vsebina tega gesla je pravzaprav lahko večpomenska. Roka je oblika, je lahko pomoč, oblika v komunikaciji z gluho osebo. Lahko je pomoč oseba, ki potrebuje nasvet, tolažbo, spremstvo. Lahko je to pomoč starejši, gluhi, naglušni osebi, ki potrebuje pomoč. In prav v tej pomoči vidimo veliko pomembnost delovanja društev. Zato, da je uspešno.
naglušne osebe za enakovredno in pa kvalitetno življenje potrebujejo tehnične pripomočke. Javne ustanove, kulturne dvorane, razni uradi še vedno niso opremljeni z indukcijskimi zankami, ki bi naglušnim osebam omogočale lažje sprejemanje informacij, razumevanje govora in pa podanih vsebin. Prav tako je z ostalimi tehničnimi pripomočki, ki so potrebni gluhim osebam, od indikatorjev otroškega joka, indikatorjev zvonca, tudi računalnik postaja vse bolj potreben pripomoček za gluhe in tudi naglušne osebe v smislu pridobivanja informacij, komuniciranja z sebi enakimi ali pa tudi sicer pri organiziranju življenja. Naslednja stvar, na katero želimo opozoriti javnost in pa tudi pristojne inštitucije, je nekontinuirano financiranje društev in pa naše dejavnosti. Namreč, društva so izpostavljena javnim razpisom. Vsako leto se društva javljamo na razpise, javne razpise, tako na področju občin, se pravi na lokalnem nivoju, na nivoju ministrstev, na državnem nivoju in tudi za pridobivanje sredstev FIHA. Pogovorimo, pozdravimo, podoživimo.